Vse tiste noseče ali mlade mamice, ki imate skrbi o poteku nosečnosti in prvega obdobja po porodu, lahko v trgovini dobite tudi slovensko aplikacijo z dnevnikom aktivnosti, ki so pomembne za hitro rastočega dojenčka in morda negotovo mlado mamico. Torej bolj aplikacija, ki nadomešča rokovnik za male dogodke, ki nam gredo pogosto iz glave, kasneje pa se jih ne moremo spomniti, da si pomirimo skrbi. Na osnovni strani so vse tiste osnovne teme, ki so največkrat vzrok za skrb mladih staršev. Ali se otrok v pozni nosečnosti dovolj pogosto premika, ali je bilo včeraj res toliko pogostih popadkov, da moram danes v porodnišnico in podobno. Pogledamo premike, po opozorilu zabeležimo premik. Na današnji datum se bo število premikov povečalo. Če merimo popadke, začnemo meriti začetek popadka, medtem popadek traja in konec popadka. Popadek se je zabeležil v seznam. Tudi hranjenja dojenčka lahko zabeležimo. Hranjenje, spremenimo količino. In zabeležimo.